zelo precizno pojasnila glede seveda predlaganega arbitražnega sporazuma. V Zeleni Sloveniji smo nekako to problematiko naslovili z enim naslovom in enim podnaslovom. Naslov se glasi, del slovenske suverenosti je teritorijalni stik Slovenije z odprtim morjem. In podnaslov se glasi, na pregovor obljuba dela dolg se ne moremo zanesti. In od Zeleni Slovenije, morda samo en stavek, smo so ustvarjali slovensko državo in danes, moram reči, živi kar veliko naših uspešnih projektov. Eden od njih je tudi prvi slovenski zakon o varstvu okolja. In skrbi nas, ker v primeru arbitražnega sporazuma je dejansko velika nevarnost, da bomo del našega ozemlja v bistvu izpostavili tudi na eni strani izjemnim okoljskim vplivom, na drugi strani se bomo odrekli možnosti vpliva na trajnostni razvoj, ne samo določenega območja, povezano konkretno z seveda našim morjem, ampak preko Luke Koper gre v bistvu tudi za en izjemno pomembno strateški prometni del, ki omogoča tudi trajnostno usmeritev slovenske prometne poti preko Luke Koper in železnice seveda tako na vzhod kot na zahod. In to je tisto, na kar Zeleni Slovenije pozarjamo, torej arbitražni sporazum, takšen kot je predlagan, dejansko lahko odrine Slovenijo od soodločanja, ko seveda gre za reševanje problemov v Jadranskem in Sredozemskem morju. Konkretno ne gre samo za varstvo narave, gre seveda tudi za ribolovne cone, gre seveda tudi za plovne režime in vse drugo. Verjetno si vsi dobro predstavljamo, kaj to za Slovenijo pomeni in tudi z tega razloga smo danes tukaj. V tej zgodbi, če kdo je za dobro sosedske odnose, in verjamem, da smo vsi, ki smo tukaj prisotni v dvorani, in med njimi smo gotovo tudi Zeleni Slovenije, je to eno evidentno dejstvo. Ampak seveda pri tem mora veljati rek, naj veljajo čisti računi, ker potem bomo tudi dobri prijatelji. In ko gre za sosede in arbitražni sporazum, velja seveda to načelo še posebej upoštevati, da bomo lahko neobremenjeni iskali ene stične točke in sodelovanje s prijateljsko Hrvaško na dolgi rok. To je tisto, kar mislim, da je strateški interes Slovenije in seveda tega moramo zasledovati tudi, ko gre za vprašanje arbitražnega sporazuma. Na eno izjavo našega predsednika države, gospoda Danila Turka, sem postal posebej pozoren. On pravi, vsak sporazum mora imeti razum. Lahko je torej spor, lahko pa je razum. In ker pravi, da je potrebno upoštevati razum, žal, v Zeleni Sloveniji ugotavljamo, da je bilo tega v fazi pogajanj veliko premalo. Tudi po njegovi zaslugi. In slovenska vlada je dejansko peljala pogajanja o arbitražnem sporazumu mimo slovenskega parlamenta, torej posredno tudi mimo slovenskega ljudstva. In v arbitražnem sporazumu, podpisanem strani sedanjega predsednika vlade, gospoda Pahorja, smo dejansko malo zahtevali, veliko manj od pravične meje. In zato bomo seveda v primeru podpore arbitražnega sporazuma na referendumu tudi na koncu zelo malo dobili. Tisto, kar je še pa posebej narobe, je pa seveda posledica takšnih pogajanj, to je pa seveda evidentna neenotnost. Torej, ni konsenza znotraj Slovenije, Slovenija je podeljena in dejansko so na to že zelo koristno pozorili tudi moji predhodniki v svojih nagovorih. Predsednik slovenske vlade pravi, izkoriščanje položaja članice Evropske unije v pogajanjih proti nečlanici kandidatki je znak nestrpnosti. Zeleni Slovenije se sprašujemo. Kaj potem pomeni blokada hrvaških pogajanj, ki se je poslužila slovenska vlada?
gre za veliko večjo obliko nestrpnosti. Obe državi se morate izogibati nestrpnosti in to je naloga politike in izvoljenih vlad ter parlamentov. In roko na srce, veliko nestrpnosti je bilo tudi strani hrvaške strani. Zeleni Slovenije želimo biti v službi resnice in pravice in ne interesa trenutno vladajočih. Zato moramo biti, ko gre seveda za korake odločenja, v iskanju sporazuma in reševanja mejnih vprašanj sosednjo Hrvaško, seveda, ko gre za sprejete korake, ti v bistvenem drugačnem vrstnem redu, kot je sedanji predlog arbitražnega sporazuma. Najprej se naj dogovori, kje ima Slovenija prost, neoviran in neposreden dostop do odprtega morja. Šele na to pride na vrsto določene meje in v vsakem drugem primeru se Slovenija pove svojim prednostim in zgodovinskim ter tudi drugim pravicam. In če Slovenijo in slovensko državo kot takšno jemljeno tudi kot svoje podjetje, vas sprašujem, kateri direktor bi se odpovedal svojim adutom in tvegal propad podjetja? Naj na koncu povzamem glede arbitražnega sporazuma samo bistveno zadevo. Velik problem v arbitražnem sporazumu, kot je predlagan, je osnovno razhajanje dveh podpisnikov tega sporazuma. Predsednika slovenske vlade in predsednice hrvaške vlade. Ob njunih interpretacijah dejansko lahko ugotovimo, da gre za dva popolnoma nasprotna koncepta prihodnosti reševanja mejnega spora. In najprej si moramo sosedi naliti čistega vina, da bomo enako razumeli pojme stika z odprtim morjem, načela pravičnosti in zunanje pravičnosti in da bomo na ta način sosedi, ki si gotovo želijo partnerstva in skupnega napredka, stvari reševali neposredno. To pa pomeni v tem konkretnem primeru, da bi morali reševanje mejnih vprašanj med Slovenijo in Hrvaško rešiti neposredno na bilateralni ravni. Arbitražni sporazum takšen kot je, pa izpostavlja Slovenijo nepotrebnim tveganjem. Dejansko Zeleni Slovenije zato ne podpiramo arbitražnega sporazuma v obliki, kot je podpisan strani predsednika slovenske vlade. In pri tem jasno poudarjamo, da seveda Slovenije nihče ne more prisiliti, da sprejme odločitve, ki seveda negirajo zgodovinske in druge resnice in pravice. In ob tem pa opozarjamo, in to moram reči, da Zeleni Slovenije kot eni redki delamo že dolga leta, da pa je seveda potrebno ljudem, ki živijo na nesporno slovenskem zemlju, omogočiti tiste normalne življenjske pogoje, ki jih imamo seveda vsi v notranjosti države. Najmanj kar je seveda ti ljudje, pričakujejo, da bodo seveda imeli poskrbljeno za vodovod, za elektriko, telefon, cestne, tudi kot za povezave. Zeleni Slovenije, zaključujem, vidimo kot pravo rešitev tisto, ki bo tako Sloveniji kot Hrvaški omogočila narediti korak naprej in bomo posledično povečali tudi število članic Evropske unije. Da pa bomo to dosegli, pa potrebujemo pravično mejo. Hvala lepa. Beseda ima še gospod Radovan Žerjav, predsednik Slovenske ljudske stranke. Drage dame, spoštovani gospodje, jaz bi uvodoma predlagal, da te črne temačne zavese za nami upravnik hotela odpre. Danes smo prišli sem zaradi slovenskega morja in hrvaškega deriva.